No, takole pa zgleda, ko si Gizmo privošči kavč in potem mora seveda v naglici dol skočiti, ker pride kdo domov, recimo jaz, in za sabo potegne takole odejco, ne? Kako recimo potegne, ko gre na hitro iz svojega prostora? Gizmo, kje si bil? Kje si bil? Si bil na kavču? Kaj te je zdaj sram? Kaj imaš zdaj uhe nazaj? Mene poglej. Mene poglej. Baraba. Baraba si. Si kriv, ne? Si bil na kavču? Ne se ne bom angadirat, Gizmo.